Tehnična predstavitev vozila Volvo XC40, letnik 2018, za 85 tisoč prevoženimi kilometri. Zadaj izpušni lonec je v odličnem stanju. Zadaj levo, blažilnik in vzmet v vrhunskem tehničnem stanju, kot tudi zadaj desno, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Zaščitne ponjave na levi in na desni strani, kot tudi ta pod motorjem, so zelo dobro ohranjene. Spredaj, levo, manšeta, blažilnik in vzmet v vrhunskem tehničnem stanju in spredaj desno, manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Spredaj, odbijač, je brez praska ali poškodb. Spredaj desno, platišče in pneumatika v dobrem stanju, platišče ima manjšo prasko, pneumatika ima še 4 mm profila. Desni prak ima manjšo prasko. Zadaj desno, platišče in pneumatika v dobrem stanju, pneumatika je letnika 2018 in ima še 5 mm profila. Zadaj odbijač je dobro ohranjen. Zadaj levo, platišče in pneumatika v super stanju, pneumatika je letnika 2018 in ima še 5 mm profila. Levi prak je zelo lep. Spredaj levo, platišče in pneumatika kot ostale v super stanju. Pneumatika je letnika 2018. Ima še 4 mm profila.